Skrajni konec kazalca, ki je 30 cm oddaljen od središča vrtenja, se giblje najhitreje. Njegovo hitrost izračunamo kot pot, ki jo opravi v eni minuti, deljeno s 60 sekundami. Njegova pot pa je ravno celoten obseg ure. Torej, hitrost je pot ulomljeno čas, kar je 2 krat pi krat 30 cm deljeno s 60 sekundami. Dobimo pi cm ulomljeno z s, kar je približno 3,1 cm na sekundo.